Okay, gremo. Čas je za petek informativni metek s Hano Pretič. Pozdravljeni v prvi petek leta 2021. Kak ste? Najprej naj vam zaželim srečno, zdravo in pa svobodno leto 2021. Standardi so nizki, mi pa gremo z vsemi željami in cilji naprej v leto 2021, ker to je to. Druga ni, pač. To je vse, kar nam ostane. Tako da, nič, mi smo itak zaštartali že s ponedeljkom, zdaj pa imamo še danes neke dve stvari, ki jih moramo meniti. In sicer ob 12. lansiramo spletno razstavo. Ja, tudi če zdaj ne moramo videti v živo stvari, so lahko po spletu. Tako da, lansiramo spletno razstavo ustvarjalno online. In sicer mladi umetniki, mladi ustvarjalci bojo predstavili svoje izdelke in svoje, tišina. Skratka, svoje izdelke, svoje slike in to si lahko vse pogledate v naši virtualni razstavi. Link najdete oziroma boste našli v dogodku in pa mi ga bomo objavili na Facebook, na spletno stran, skratka, ni da ni. Ustvarjalno online razstava danes od 12. pa do 8. februarja 2021. To je danes in pa še ob 6. nas čaka standardni petkov ob 6. program in sicer podcast. Danes je gost Blaž Širca, ustanovitelj podjetja Ledek.si. Tako da za vse ledomat in ledofene ob 6. Se vidimo na podcastu. Naslednji teden pa gremo dalje, naslednji teden smo. Jo, ko bi jaz vedla, kdaj je datum. A smo 10. 8. 11. 11. Ponedeljek 11. začnemo z MCC uči videom, poučijo vsebine. In potem 12. je torek, MCC spet, griznala sem se. In potem 12. jaz sem začet zmedla. Torek, 12. Januar. Oh my god. 12. januar, spletna učilnica. In sicer bomo govorili o projektu Apel, priročniku, karticah, skratka vse povezano s projektom Apel, katerega del smo tudi mi. In sicer projekt vsebina je predvsem namenjena mladinskim delavcem, njihovemu usposabljanju, mentorstvu, skratka ta tematika, če vas pa kaj več zanima o priročniku, o teh Jozo karticah, skratka kaj več o samem projektu, se pa prijavite na info@nancymirceli.si in dobite link. To potem pa je sreda, v sredo športamo vsi, ki smo pojedli 1, 2, 3 kosa potice preveč, tako da bomo imeli zdravo in fit leto 2021. V četrtek, v sredo športamo, v četrtek pa čekamo in sicer MCC četrtkov čvek je na sporedu, ob 5. bomo čvekali o naših novoletnih zaobljubah. Interesting. Tako da, če imate kaj za podeliti, če hočete sama se pogovoriti prek Zooma, vsem to manjko v teh časih. Tako da, se dobimo v četrtek ob 5. na čveku, da malo pokomentiramo novo leto zaobljube, skratka cilje, ni da ni. Potem pa je tu petek in kaj je v petek? Jej, podcast. Ob 6. tokrat bo z nami Gregor Videc, mogoče nekateri poznate kot vodiča po Celju, tako da bomo malo pregledali kakšne znamenitosti skozi njegove oči. Skratka, zanimivo bo petek naslednji podcast. To je pa po večini tole. Edin še mogoče en poziv. Iščemo prostovoljce in sicer UEFA prihaja v Slovenijo, prvenstvo v marcu in eno izmed krajev, ki ga gosti bo tudi Celje, tako da se išče okoli 100 prostovoljcev, skratka iščejo se prostovoljci, tako da če vas zanima, če se hočete malo, ne vem, če hočete dobro kaj narediti, pa se zabavati zraven, se prijavite, več informacij najdete tudi na naši spletni strani, na našem Facebooku, tako da UEFA, prostovoljci, vsi fan nogometa, se zihar prijavite. Tako da, to je to. Mislim, da. Srečno novo leto še enkrat, skratka, fajn ga začnite, srečno,
To je to. Se vidimo naslednji teden, kdaj pa drugi.